Sem Sabina Čarman, avtorica spletne strani maminavrtu.si. Da hrana ne pristane v smeteh, skrbimo tako, da pač vsakič, preden nekaj pripravimo, obrok, karkoli kosilo, zajtrk, malico, pregledamo, kaj dejansko imamo na voljo in to porabimo. Se pravi, živila, ki so že malce bolj poškodovana, malo nagnita, uporabimo prej, preden začnemo tiste, ki imajo daljši rok uporabe. Na ta način vedno strukturiramo naše obroke in tudi pri kosilu se ne poslužujemo načrtovanja za teden naprej, ampak najprej pogledamo, kaj imamo doma in pa kaj imamo na vrtu, ker tudi na vrtu ogromno ostane neke zelenjave, ki pa je škoda in je ne smemo stran metati. Tako da v bistvu najprej preverimo, kar imamo. Otroka vključujem na tak način, da sta z mano prisotna, ko pripravljamo obroke, hkrati pa tudi, ko smo na vrtu, vsi skupaj. Na tak način opazujeta, kako neka rastlina zraste in vidita, kakšen je ta pomen, koliko truda dejansko damo vsi skupaj, da neko živilo zraste in da ga lahko mi zaužijemo. In v bistvu s komunikacijo, pripravo obrokov in pa z vrtnarjenjem vključujem otroka, da tudi ona dva dobita ta pomen hrane in koliko truda je zadaj in koliko neke ljubezni in vse energije. Poskrbim na tak način, da skuhamo manj, pripravimo manj hrane oziroma manjšo malico, manjše kosilo in potem na tak način opazimo, če je premalo, da dodamo še nekaj drugega. Lahko je to pač neka sladica v obliki sadja oziroma karkoli drugega. Skuhamo pač manj, pripravimo manj in to je ključno. Nakupe načrtujemo kar družinsko, v bistvu vsi štirje, tudi otroka vključim v to. Vprašam ju, kaj potrebujemo, tudi sama gresta pogledati po kuhini, kaj si želita. Napišemo to v telefon, v aplikacijo in potem te nakupe opravljamo večinoma skupaj in na tak način imamo tudi vsi v glavi nek pregled, kaj imamo in pa kaj je potrebno pač porabiti. Trik je v tem, da shranjujemo jabolka in pa banane, recimo druge, kot shranjujemo drugo zelenjavo, recimo paradižnik. In paradižnik, če bo zraven jabolk, bo hitreje dozorel, se pravi, bo hitreje začel gnit. In jaz taka živila ločim na različne dele hiše, stanovanja, kuhinje, že to pomaga. Recimo pomaga tudi to, da shranjujemo krompir, jabolka in pa živila, ki imajo raje temo in pa hladno ozračje, v nek hladen prostor, to je garaža ali klet. In na tak način zavržemo manj hrane.